Te prle! Mihač? Ja. Kaj ti lahko nekaj povem? Da je, enkrat se spomnim, si teto tudi špilo že, ne? Ja, te prle, ko je že to. In je baje pol en djet žvi že opisal, kako je to za nštikl, ne? Te prle? Ja, sej pa, sej to veš. To je ciganski ples, te prle, veš? Ja, sej men, da je mislim, da je tak nekak, no. Se nisem jaz tudi sam sigurn. Potem sem si pa je študiral, ne, ko ima on žvi že zapisat, ko on se tak na muziko ne spozna, veš? Jo, sej, jo, ne mes, da bi jebe poklical, pa prašal, pa bi tak, reč mu z prve roke ven zvedo. Ja. Kje si se pa, zdaj mi še pa to poveš, grobska strela, ti to naučil? To te prle? Ja. Pa to smo od Lojzeka čil slakovega. Ja, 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 od Lojzeka, ja. Je rekel, je pa ciganski ples, ja. Ja, pa to je, že... ja, pa vse tam dol, ko je bil Lojzek doma v Novem mesecu, tam je velik ciganov, da daš ti mislo. Hej, dol jih je koliko še. Ja, koliko je, jaz vem, jih ni sam tam dol velik, jih je, vse posod, koliko češ. Ja. Sam, veš, kaj ti bom povedal? Rekl, smo glih par tutih, pa to, veš, ko... Kot ko rade lastninjo, bom rekel, ja. Ne? Pa, pa zdaj, ko so glih črešje, pa to, ja. Veš, da je najbolj pametno črešje obirat, kdaj je tak, te pravi cajt za črešje obirat, no tako, kako so se že začele? Te zgodne so, te zgodne so, že, kaj niso, majske. Jaz sem se jih že najel kar parka. Ali pa res. Že, kako misliš, veš, da je pravi cajt za črešje obirat? Ne. Takrat, ko niso sedel v domo. To ta je taka ciganska bolj, jo. Ja, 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 vse oni imajo tudi tak, rečmo, evo, imam eno špecijalno vprašanje. Ali ti veš, kaka je pa ciganska solata? No, da te čujem. Imaš ciganski golaš, jel to tak veš, ne? Ne vem, tudi ne. Ja, ciganski golaš je tak. Ved sort krompir, mislim, tega mesa je noter, jel, pa krompir vem, da je noter. Pa dober je, veš, dober je ta ciganski golaš. Sploh tak, če ga je večja količina, jel, ko to pojel en cajt klobunca, jo, pa ima pojel tudi čist drug žmah. Solata? Je pa hoha, jo, jo. Ciganska solata je pa tak, veš, vsakega vrta neki. Tak, mešana je. Ne, pa ko si glih čerešje omenil, Mihač. No, povej. Lej, čerešje, to je en tak res krasen sadež, ne? Ja. Zdaj pa imam eno drugo vprašanje. Kak se človek počuti, rečemo tak, sam per sebi, če ima grozen lepo babo, rečemo tak. Tak, da je stalno per tebi pa to, da je tvoja, je? Ja vem, ko misliš. Kak? To je isto, če imaš lepo babnico, ne? To ti je čisto isto, kot da bi imel prečolo in posajeno črešjo. Kot jo, kot jo vsak malo kljune, veš? Veš, da se gore vezi poji. Ja, ja. Nimaš kaj. Samo vse to smo že mi dva govorila, da to te njihove navade, pesmi, no muzika, to je taka... Mene je zelo toper src, veš, rad čujem pa to. Ja, se to je lepo, za teta Ceperle, to še nisem tak zalaufo, veš. Jaz imam rad uno cigansko muziko, ko kune babe, ko se tak pojel suče, da to kikle kar po luft letijo, ja, veš, tista mi je tak najbolj se dopade. Ja, da tak bolj spod na gor gledaš, Tako mal potegne, ne, sam znajo. Tiste, ko znajo plesat, to je... bi rekli naši sosedi, jele, da ti mrak na oči padne. Vidiš, tak je to, ja. Fajn je zdaj teta, rečemo, ja zdaj že ni več tak pomlad, če je že toliko toplega vremena bilo, no. Zdaj tak je, tak bolj zdaj teta dobro. Zovka se je vcala, jaz se je upam, koliko se je. Jo, se je, ne? Tako. Teti ledeni niso nekega drapali po sveti, jel, tak, da smo manj da zvojzli. Ja, ja. No, v glavnem, zdaj pa ne bo lep naprej, dvosti tete mokrote, pa tega vneja, ko vse veš, to ni najboljš. Ko spavim se, kak bo spet hmal problem, ko bomo mogli, rečemo, v zimcu skup spravljati, ja, derve vlačiti, jel?
pa kolen tudi, pa to. Tudi, ja. Čakaj, jim zdaj povedal, kaj so se on dan. Eko si glih rekel, da je že fajn toplo bilo. Je pa on dan se papiga derla nekaj, se det vjutro podbrijo, veš, pa se ja. Papiga kar derla se nekaj, se ga pa razjezo, je pa kar ven na balkonju zaprl, rekel, ven je bolj pertik, det je šel na šiht, papigo je ven lepo zaprl, se tako že zdaj toplo, tako je kar pasalo. Vej, je. Je pa bila ven na balkoni, fugle že je ven na balkon zaprl, je pa glih en kolen ponuja, veš, zdaj, ko to že ponujajo za zimo, zdaj, veš, te akcije, ko mojo. Ko bo imel kdo koljna, se zadere po ulici, papiga pa nazaj, pet ton ga bomo medli, pet ton ga bomo medli, pet ton ga bomo medli, papiga nazaj, veš. Ja, veš, da, ja. Det, veš, da takoj perpela, tisti koljn skiple, tisti koljn tam pred hiše, te pa pride det pa domov tudi, veš, pa papigo ven vrgo, ne. Veš, da. Pride domov, pa gleda tisti koljn, takoj babnico kliče, je rekel, ko si ti slučajno koljn naročila, jaz nisem koljna naročil, pa tak veš, da imam nucama zdaj gnar za morje, ko mu šlje, pa to, da še ni caj zdaj, da bi mi dva koljn naročila. Je rekla babnica, jaz koljna nisem naročila. Zdaj pa papi ga dolj zadjere, pet on sem ga jaz naročila, pet on sem ga jaz naročila. Ja, det se samo gleda, det se kar razjezlo, pa tisto papigo zagrobo in nje se noter hitro, pa je kar v kot gor zahokle, ima tam toke slike, toke čoblje gor, veš čoblje, jaz svičam, ja. Je imel gor, pa je kar gor tisto papigo zahokle, papiga bila tak na zidi gor, pa gleda kontra, na ono strani je bil pa bogec na križi, veš, je pa rekla, ko ti si tudi pet ton naročil, Jako, tete žvodi, tete papige, to so take kšajte ptiči, jele, ja, bodi tiho, ne, jaz vem, jedne me tudi eno tako je, strašno je govorila tista papiga, veš, strašno, ne, je bila naučena, jo je tudi me tako zuni na balkon in sosedov Joža, a vsak jutr, ko je šel na šiht, je šel mim tistega balkona, veš, tega je pa una dvel tako negala, je rekla, Joža je pa buzirant, vsak dan to, veš, vsak dan. Potem pa je enkrat njemu bilo dvest tega, pa je šel te starmo domu in je rekel, le, zdaj se pa nekaj zmenimo. Reči, ne boš tete tvoje papige noc zaperal, da se bo una tamle derla, da sem jaz buzirant potokale, na vsje teše, ko grem na šiht, jaz ti povem. En dan jo zagrabim za bučo, dvakrat zavije in konc te zgodbe. Tako. Je rekel, nje, ne, se ti ne sekeri, sem jaz zmenozil in bom jaz to vse rešil. Drugi dan gre Joža spet na šiht, pa gledate gor na tist balkon, papi ga pa kar tih, veš, se dela v zun, pa kar čist tih je bila, pa neč ga ni kaj veliko gledala. Pa le Joža reče, kaj je papi ga, ha? Kaj je zdaj? Je rekla, ti že dober veš, ko je.